Na katerem delovnem mestu ste trenutno zaposleni in katere so vaše glavne delovne zadolžitve? Ja, trenutno sem zaposlen v Upravi za pomorstvo kot v.d. direktor. Glavna naloga je vodenje naše uprave. Kako ste ob iskanju zaposlitve na kopnem izvedeli za vaše delovno mesto? Če govorimo o delu v upravi, sem izvedel v Luki Koper, kjer sem bil takrat zaposlen kot štivador. Kako dolgo ste že zaposleni na sedanjem delovnem mestu? Ali lahko na kratko opišete vašo karierno pot do danes? Na tem, se pravi v Upravi za pomorstvo, sem zaposlen že 31 let, ja, 31, kar dolgo. Začel sem kot vodja prometnega urada in potem po 20 letih sem postal pristaniški kapitan, kjer sem bil do nedavnega na tem delovnem mestu. Kot direktor, v.d. direktor pa sem zdaj drugi mesec. No, preden sem se zaposlil na Upravi za pomorstvo, sem leta 80 bil zaposlen v Luki Koper kot štivador. Predtem pa sem bil zaposlen na Splošni plovbi, kjer sem plul 5 let in pol. Sicer kot tretji častnik, nato kot drugi in zelo kratek čas kot prvi. Katere izkušnje in kvalifikacije ste imeli pred prijavo na to delovno mesto? Pred prijavo na to delovno mesto, če govorimo pred zaposlitvijo v Upravi za pomorstvo, sem, kot sem povedal, plul kot častnik palube in delal sem tudi 7 mesecev kot štivador v Luki Koper, kar mi je tudi veliko pripomoglo pri sedanjem delu. Katera znanja in veščine so potrebna za to delovno mesto? Za to delovno mesto, razen poznavanja državne uprave, mi je veliko pripomoglo tudi, kot sem omenil, plovba, se pravi praktični del na morju, spoznavanje ladje in vseh veščin, ki so vezane, se pravi na ladjo, odkrcanje tovora in tako naprej. Lahko bi o tem veliko govorili. Katere osebnostne lastnosti, torej fizične sposobnosti, osebnostne lastnosti in zanimanja se vam zdijo pomembna za to delovno mesto? Za to delovno mesto, se pravi znanje, kot sem že prej omenil, s področja pomorstva, poznavanje državne uprave in konkretno, če govorimo za to delovno mesto, se pravi direktorja, vodenje, nekako pri vodenju je treba paziti, da direktor obravnava vse ljudi enako, se pravi za vse enako in to bi bilo to. Ali vam je delodajalec na tem delovnem mestu nudil kakšno usposabljanje in katera so to bila? Ja, delodajalec mi je nudil, da sem se, bi rekel, usposabljal oziroma doštudiral specializacijo s področja prometnih ved, pomorstvo. Kako poteka vaš delovni dan in katera so vaša običajna opravila? Konkretno to delovno mesto, se pravi, prične se, jaz pridem ob 7. uri, drugače od pol 8 pa do 15:30. Po potrebi pa tudi izven delovnega časa, odvisno od dogodkov na morju. Kaj vam je pri vašem delu najljubše? Najljubše mi je delo z ljudmi in operativa. Ali ima vaše delo tudi kakšne večje slabe strani? Tudi ima slabost. Pri tem delu, se pravi, ker kot vodja, se pravi, moram tudi paziti, se pravi, če govorimo o varnosti plovbe, tudi recimo, če se kaj zgodi na morju, kakšna nesreča, vodenje, se pravi pravilne odločitve, tukaj je treba pozabiti na neke strese in paniko, ampak
kot direktor normalno moram dati tudi zgled drugim, se pravi ne pokazati te slabosti, ki sem jih omenil. Kako mislite, da se bo vaša poklicna pot razvijala v prihodnje? Kako mislim, žal imam toliko let, da sem zrel konec leta za v penzijo. Kakšen nasvet bi dali nekomu, ki želi delati na enakem delovnem mestu, kot je vaše? Najlepše delati nekaj, kar ti je všeč. Meni je všeč, recimo, ko sem bil na delovnem mestu pristaniškega kapitana, se pravi delo z ljudmi, operativa. In če to ljubiš, če ti je to všeč, delo teče še lepše, kot bi sicer. Kakšen nasvet bi dali nekomu, ki se še odloča o svoji poklicni poti in razmišlja tudi o zaposlitvi na vašem delovnem mestu? Nasvet bi dal vsekakor vsaj za nekaj let, da se zaposli kot pomorščak, ker znanje, ki ga bo pridobil, je osnova za potem delo na kopnem. Ali bo to recimo katerikoli veji, branži, ki je vezana s pomorstvom. Ali je to recimo konkretno, če govorimo o Luki Koper, v Pomorski agenciji, v Slovenski mornarici ali pa v upravi za pomorstvo.